Digitalni sprejemnik vam omogoča tudi dostop do videokluba, storitev videa na zahtevo s filmskimi uspešnicami, najnovejšimi filmi iz kinematografov, oddajami, serijami in glasbo. Za dostop do kataloga videovsebin na voljo pritisnite na gumb VOD in našli boste zbirko vsebin, ki so vam na voljo za ogled kadarkoli želite. V kategoriji Market You boste našli vsebine klub scene, plačljivih paketov HBO, Voyo, AXN, Minimax ter Discovery. Na te vsebine morate biti naročeni. Če imate naročnino, lahko izberete želeno vsebino in si jo ogledate. Izberimo možnost klub scena. Klub scena vam nudi filme, dokumentarne filme, glasbo, športne in brezplačne vsebine ter erotične filme, ki so v določenem trenutku na voljo. S pritiskom na gumb Back se vrnete na prejšnji meni. Če izberete kategorijo Izberite in filmi, se vam bo prikazal nabor vseh filmov razvrščenih po žanrih in posebnih kategorijah, ki se redno osvežujejo. Za ogled filma preprosto izberite kategorijo in želeni film ter pritisnite gumb OK. Film se bo začel predvajati. V 72 urah po nakupu pa si lahko film ogledate, kolikokrat želite. Predvajanje vsebine zaustavite s pritiskom na gumb Stop na daljinskem upravljalniku in se vrnete v meni vsebin videa na zahtevo. Z gumbom Exit pa se nato vrnete na predvajanje televizijskega programa.